zdaj Goljat. Goljat je na desni strani našel Šalamuna. Šalamun je odlično podal v sredino, kjer je bil Luka Kolar-Robnik, ki se je lepo vrgel za to podajo in žogo poslal mimo Aleša Krevha za vodstvo domačih z 1-0. Imeli smo željo, voljo, zmenili smo se, da gremo, štartamo na polno, da 3 pike ostanejo doma, za dalje pa hočemo še večje cilje. Moramo skupaj stopiti na treninge, priti in dati še več od sebe, da bojo cilji visoki. Prostor. Našel je tam izvrstno enega izmed svojih soigralcev, ki pa je žogo poslal za hrbet Aleša Krevha. Točkovno glih nismo najbolj zadovoljni, želeli smo več, ampak vidimo, da lahko v tej ligi premaga vsakega in bomo stisnili zdaj skupaj in probali nadoknaditi zaostanek. Ja, računamo na vrh, vsaj med prve 3. Sicer, kot kaže, izognil ofsajdu in Luka Kolar-Robnik je žogo zdaj rutinirano po lepi podaji Goljata poslal še enkrat več za hrbet Aleša Krevha. 3-0 je zdaj rezultat in mislim, da je z drugim zadetkom Luka Kolar-Robnik zdaj odločil tudi zmagovalca tega srečanja. Danes definitivno moramo nasprotniku čestitati za zasluženo zmago. Nam se sicer pozna 3-tedenski ciklus brez treninga. Ne iščemo izgovorov, mi bomo šli s tekme po tekmo. Ampak danes enostavno proti tako razigranemu nasprotniku je bila želja in motiv premalo. Še enkrat poudarjam, ne iščem izgovorov, naš 3-tedenski ciklus manjka treningov. Mi smo zdaj v neki fazi, kjer prihajamo do tiste točke, kjer si jo želim. In upam, da bomo čim prej se sestavili in da bomo prišli v tisti ritem, tisto serijo, ki si jo želim. Še enkrat pa fantom nimam kaj učitati, sej skozi kako situacijo so šli, izgovorov ni. Tekmo po tekmo, po vsako tekmo dati vse od sebe, iditi na zmago. Čim bliže vrhu, zdaj kaj to pomeni? Jaz si želim, da bi bili med 5, vsej 5. mesto, da bi lahko se potem v miru pripravili na naslednji del sezone, pa da bi igrali resno nogomet in konkurirali vrhu.